Najlepša hvala. Dobrodošli. Mi je lepo vas videti. Ja, mi godi, da vas je toliko. Mi je všeč, da ste vsi uspeli prideti noter. In ne vem, jaz se bom potrudil, da bi to uro in pol, mogoče kakšno minuto manj, uživali. Uživali v kontekstu psihologije, tako kot jo razume pozitivna psihologija in pa predvsem, kakor jo razumem jaz. Se bom navezal na kolegico, ne? Ja, ko pomislimo na psihologa, pomislimo na problem. Jaz verjamem, da veliko od vas, ko pomisli na vodoinštalaterja, razen nekaterih žensk mogoče, pomisli na problem, da je treba nekaj popraviti in tako naprej, ne? Tako da nič čudnega, ne? Ni nič grozljivega, če se nam zdi, da je pomisliti na psihologijo, pomisliti na nekaj, kar mogoče ne je bilo v redu, je nekaj narobe in tako naprej. Psihologija je začela popravljati v enem trenutku določene stvari. Če gremo zelo, zelo nazaj, tudi 2000 let nazaj, bi težko govorili takrat o psihologiji kot znanosti, ampak v tistih časih je Aristotel pisal o sreči, o smislu življenja in njegovi sodobniki razpravljali, odpirali filozofske debate, ki so poskušali tako razložiti človeka, njegovo vedenje, razložiti dušo, duhovnost in pa seveda znotraj tega tudi te koncepte, ki so danes izjemno moderni v pozitivni psihologiji. Seveda je moja naloga danes tukaj, tisto, kar bi jaz rad naredil, predstavil kontekst pozitivne psihologije preko tega mejnika, kot ga je v razumevanju psihologije postavil Freud. Freud, najbolj znan predstavnik, močniti ne psihologije, psihiatrije in tako naprej, ima je bil psiholog, ni bil, kaj je bil po izobrazbi. V glavnem, on je pustil v psihologiji neizbrisen pečat. Neizbrisen pečat, ki je razlagal psihologijo kot rešitev. Zakaj? Za histerijo, za obup, za razočaranje, za agresivnost in tako naprej. Seveda je kot človek, ki je, ne mi zdaj zameriti, imam dobro mnenje o njemu kot znanstveniku, ne, ki je v bistvu vodil inštalatersko pristopu, kaj je narobe, dajmo popraviti, dajmo fiksirati zadeve, dajmo jih urediti, dajmo jih narediti, da bi delale. In je seveda v bistvu vzel človeka kot tisti, dajmo reči, predmet raziskovanja, ki bi moral pomagati rešiti stvari. Je pa seveda psihologija bistveno več. Je bistveno več, psihologija je ta problemska psihologija, je zgolj del. Del vse psihologije. V zadnjih nekaj letih je seveda v bistvu postala psihologija preko pozitivna psihologija, seveda, ni da je pozitivna psihologija ugotovila, da je človek vesel, da je ljubeč, da je radosten in tako naprej. Ne, človek je marsikaj, je seveda tudi prizadet, je seveda tudi užaljen, je seveda tudi, ne vem, jezen, besen in tako naprej. Nekaj se s tehniko zabavam, ki je do pred kratkim delala fantastično. Ker se mi zdi pomembno, da bi uživali tudi v tem, kako predstavljam. V glavnem pozitivna psihologija je seveda začela prej, preden danes velja 12, 10, 9, 13 let od tistega uradnega začetka. Začela se je kako? Začela se je z, ne vem, Abrahamom Maslovom, začela se je z deli Karen Horney, potem Eriha Froma, Carla Rogersa in pa seveda zdaj dela. Jaz se bom lažje skoncentriral na to, kar imam zapovedati. In pa ne smemo na noben način pozabiti, leta 1950 je Anton Trstenjak napisal knjigo Človek in sreča, kjer se je poglobljeno ukvarjal s fenomenom sreče. Mi bomo kasneje videli, da so zametki pozitivne psihologije seveda daleč, so že s Freudom, so njegovi sodobniki polemizirali o tem, kaj je, kaj ni psihologija, katera aspekta človeka je smiselno ne samo proučevati, ampak se z njimi ukvarjati, si z njimi pomagati, ne samo pri razumevanju človeka, ampak seveda tudi pri terapiji, zdravljenju in tako naprej. Torej, če bi morali postaviti neko definicijo za začetek, zato da imamo en tak okvir,
iz katerega pač izhajamo, bi rekli, da je pozitivna psihologija disciplina, ki se ukvarja z proučevanjem teh fenomenov, ki smo jih omenili. S čim lahko povežemo srečo, smisel, optimizem, zadovoljstvo, upanje? Zelo, zelo, zelo lepo besedo. Z blagostanjem. Zelo lepa beseda, ki ni naključje, da jo je tudi Svetovna zdravstvena organizacija postavila kot nosilko definicije za zdravje. Svetovna zdravstvena organizacija pojmuje zdravje oziroma ga definira kot telesno, duševno in socialno blagostanje. Kaj to pomeni? Jaz bom kasneje v predavanju pokazal, kaj pomeni za zdravo človeško bitje skladno zadovoljevanje potreb. In tam se bo pokazalo, kako pomembno je, v bistvu, kako pomembna je ta definicija, ki v bistvu običajno definicije so take trde, natančne, na vogal, točno povejo, ampak blagostanje je izrazito subjektivna kategorija. Tudi o tem se bomo danes pogovarjali. Kako mi lahko srečo definiramo? Je možno? A je to zopet čisto kontekst čustvenega, torej emocionalnega in kognitivnega sveta? Torej, par takih zanimivih stvari. Torej, definicija zdravja ne gre zgolj za odsotnost bolezni. Zdravje ni to, da ni nič narobe, ampak da čutimo blagostanje, da se dobro počutimo, da nam je v redu. Se dobro počutimo v svoji koži. Da bi jaz razložil pozitivno psihologijo kot tako, sem si izbral tri fenomene. In sicer prvi je optimizem, smisel in pa sreča. To so trije taki stebri pozitivne psihologije. Zakaj optimizem? Ni potrebno izgubljati besed, ker takoj v nadaljevanju, ko vam pokažem, v čem je štos optimizma, kdo je v zadnjem obdobju največ delal na področju optimizma, boste ugotovili, da je to tako imenovani oče pozitivne psihologije. Kljub temu, da sem pokazal avtorje, ki so govorili o teh aspektih pozitivne psihologije, smrti sreče in tako naprej, ki so pisali, ustvarjali 20, 30, 50, 70 let nazaj, kljub vsemu velja Martin Seligman v nekem smislu za očeta pozitivne psihologije. Imamo dve knjigi njegovi zaenkrat v slovenščini, in sicer Naučimo se optimizma in pa Optimističen otrok. Zdaj, zakaj je on pomemben? On je pomemben, ker se je začel v bistvu mogoče je prvi, ki se je izrazito sistematično lotil področja optimizma. Mi smo imeli prej določene raziskave, članke in tako naprej, ampak to, kar je on z vidika raziskav naredil na področju optimizma, je v bistvu prešlo neke meje. En od njegovih najbolj znanih raziskav je, ne, on je vzel tako ljudi, vzel pesimiste in vzel optimiste in jim je dal 40 matematičnih nalog za rešiti. Mogoče kdo pozna ta neverjeten eksperiment. Ne? In potem je pobral naloge in je vsem povedal, ne glede na to, koliko nalog so imeli prav, tudi če vidim, da matematiki med nami sedijo, ne? Vsem je rekel, da so 20 nalog rešili. 20, 20, 20, 20, 20. In potem so te ljudi čez pol leta poklicali. In so rekel, zdaj kaj one rezultate zadnjič, ko smo delili pol leta, se spomnite, da smo delili one naloge? Ja, kaj je bilo? Ti koliko nalog si imel? Vsakega posebej so vprašali, koliko nalog si imel prav? Kaj rečete, koliko v povprečju, zdaj vzajemo recimo cifro v povprečju, koliko so imeli optimisti prav? Okrog 23,27, zdaj se ne spomnim. To je bilo povprečje za njih. Oni so pač dobro rešili, ne? In je prašal seveda tudi pesimiste. Kaj rečete, koliko so pesimisti javili, da so imeli prav rešenih nalog? 19,7. Veste, kaj je bil prvi fascinanten zaključek te študije? Da svet bistveno bolj realno vidijo pesimisti. Ma jim nič ne pomaga. Zakaj? Zaradi tega, ker ta študija je šla bistveno širše, ne? In pa so spremljali, koliko so uspešni v življenju, koliko so bolni, koliko sebe dojemajo kot srečne, kakšno plačo imajo pri isti izobrazbi in istem delu. Optimisti bistveno višjo plačo, bistveno bolj zdravi, bistveno sebe bolj zadovoljne dojemajo v življenju, so bolj uspešni. Na vseh delovnih mestih, ki vključujejo medosebne odnose, se bistveno bolj uspešni kot optimisti na trženju, marketingu, pri vodenju ljudi in tako naprej, bistveno bolj uspešni. Ma so najeli tudi poklic, kjer so seveda pesimisti izjemno zaželjeni. Controlling.
Če hočete vedeti, kakšni so vaši rezultati v podjetju, ne boste imeli optimista tam. Koliko imamo v denarnici, toliko celih in toliko in toliko in toliko. In ste lahko sigurni, da ta informacija bolj ali manj drži. Ne? In če niso vedeli, kam naj dajo kakšno cifro, jo sigurno niso dali pod tiste bolj toliko imamo. Ne? So bolj dali, mogoče tega nimamo ali pa še ne vemo. Tisto, kar je najbolj pomembno pri teh njegovih raziskavah je natanko, to še eno bom potem omenil, kjer je začel v bistvu uvajati v to tako tak težko prijemljiv fenomen eno izrazito sistematiko in tisto znanstveno natančnost. Zato je v tem kontekstu izjemno pomemben. Njegove razlage optimizma so v bistvu, lejte, mi hitro vidimo, kdo je optimist pa kdo je pesimist. Če vidiš človekom, en bolj jamra, en manj jamra, en ima sicer super otroke, ampak enkrat bojo odrasli, mater pa bojo šli proč od hiše. Drugi ima seveda, ti imaš službo, mam sem, ne vem, kaj bo jutri, ne, kakšni časi so. Torej, hitro ugotovimo, da je nekdo optimist, kdo je pesimist. Ampak on je naredil to, da je on razložil, kaj je od ozadaj. Vi imate človeka, ki ne dela. En pravi, da je len, drugi pravi, da se težko odloča, tretji pravi, da je perfekcionist, da še razmišlja, kaj bo naredil. In tako naprej. Psihologi znamo to pogledati, zakaj nekdo zgleda kot len človek. In to je on naredil na področju optimizma. Še naprej je šel, začel učiti tehnike. V knjigah, ki sem jih prej omenil, boste najdli tehnike. Boste našli vedenja, s pomočjo katerih lahko delate na sebi oziroma, ko se ukvarjate z ljudmi, ki so vam blizu, ki so vam pomembni. Glej, da ne boš kaj razbil. Ne, varno ne si. Vsi vemo, vsi poznamo, vsi imamo mi tukaj, vsi odzadi razumemo, kaj je tukaj razlika. Ampak tisto, kar je bistveno, je to, da nam je on pokazal, kako sistematičnim načinom dela povzročimo, da začnemo stvari, osebe, dogodke, te, ki so in tiste, ki šle prihajajo, gledati v pozitivni luči. Z vidika potencialnega uspeha, radosti in zadovoljstva. In pa, kakor jaz ne morem reči ne, se nekaj sem vse povedal, tako kot vidim. In biznis je, Neselih manj je v Ameriki, je pisec bestsellerja, je pisec bestseller članka v Harvard Business Review in tako naprej. Ja, v Ameriki je to tudi gromozanski posel. In ko se nekdo odloči, ja, ti si ti, daleč od tega, da on nima vsega tega, kar sem prej rekel, ne? Da je fantastičen raziskovalec, da razume, zakaj gre, da zna fantastično razložiti, ne? Ampak od zadej, v tem, kar on počne, je fantastičen seveda tudi posel. Mogoče, ker se splača o njemu še eno minuto govoriti, fascinantno je, kako je on opisal ravno pri otrocih, v tej knjigi Naučimo se optimizma, ne? Pravi, da učiti otroka optimizma je, to moram prebrati, ker žal ne učim na pamet, ne? Torej je več kot popravljanje pesimizma. Gre za to, da pri otroku ustvarjamo pozitivno vedro in zanesljivo naravnanost v prihodnost, ki mu ne pomaga zgolj takrat, ko bo on mogel rešiti en problem. Ko bo imel težave v življenju, ko bo žalosten, ko ne bo zadel koša na košarkaški tekmi in tako naprej. Ne. Tak pogled na svet mu bo pomagal bolj učinkovito prideti skozi življenje. Z več osebnega zadovoljstva, pozitivne samopodobe, samozaupanja in tako naprej. In to je vrednost pozitivne psihologije. Ne samo, da se ukvarja z fenomeni, ki smo jih našteli, ampak da ljudi uči vedenja, kaj je treba narediti. Torej, tu zdaj psiholog ni več vodovodni štaleter, je energetski svetovalec. Kako hišo narediti za to, da bo funkcionirala? Da bo z majhnimi stroški ekološko varčna, trajnostno zgrajena in tako naprej. In zato ima psihologijo zdaj tukaj eno fantastično prednost. Ne gre več za to, da bi mi delali preventivo pred tem, da se nekaj zgodi, da pride do depresije, ne vem, odvisnosti in tako naprej. Ne, danes lahko rečemo, mi učimo starše tehnik vedenja, da se z otroci tako ukvarjajo, da povečajo verjetnost, da se bodo razvili v zdravo, polno, neko samo izpolnjujočo se osebnost. To je bistvo pozitivne psihologije.
daje odgovore na vprašanja kako, ne samo zakaj. Zakaj to, zakaj ona, aha, vidiš, aha, kaj je bila tvoja mama? In so te dali prekmalu na kahlo, ne? Se ti vidi, lej, že ko hodiš. Pozitivni psihologi, Aaron Beck in Albert Ellis, sta napisali fantastičen stavek, ne? Da noben dogodek v življenju ne povzroča zanesljivega izida. Interpretirati si vsak, kakor ve. Nobena travma, noben dogodek, noben starš in tako naprej, ne pove, kakšen bo izid. To ni fizika. Življenje ni fizika. Znači, kdo pridete v streli in pač Bog pomagaj. A to, kar se tiče odnosov, noben odnos ne napove zanesljivega izida. Ne? Imamo marsikaj v svojih rokah. Ok, v čem je što s optimizmom? Zdaj si malo pogledati tale fenomen. Ne? Torej, gre za to, da se optimističen človek pričakuje, da se bodo dogajale pozitivne stvari, pozitivne posledice. In pa pesimizem, seveda pesimističen človek precenjuje verjetnost negativnih izidov. Seveda, ko ljudje razlagajo optimizem ali pa pesimizem, jih običajno zanese. Ne? Zdaj si ti optimist, zdaj pa ti misliš, da boš, ne vem, kaj sem zanjiš, smo se pogovarjali, boš pa igral, je otrok, pa bo igral v NBA. Pa jaz sem odrasel, glede, kaj moja žena sicer sedi, lahko rečem, ker je to primer, ne? Pa da zdaj bo prišla Anželina Jolie in jaz bom ne vem, kaj z njo naredil. Ne, optimističen človek ni slaboumen človek. Ne misli, jaz bom pa na Mars prišel, jaz bom pa pilot, mislim zdaj svoje leta, ne? Zdaj bom pa začel trenirati, bom dvakrat tekel okrog stadiona, bom imel dobro kondicijo in potem bo meni izbrali za pilota za misijo na Mars. Zdaj, če mu kdo je strelil, ne vem, ampak recimo, ne gre za to, da je nerealen v svojih pričakovanjah. Optimističen človek ve, da ima čez 14 dni težek izpit. Kaj naredi? Si naredi natančen načrt, kako bo naštudiral ta izpit. Se usede in dela trdo vsak dan toliko in toliko časa. In ve, da če bo tako delal, bo prišel do konca, bo imel še 3 dni za ponavljati. In ko bo imel še 3 dni za ponavljati, bo gotovil, da 2 stvari ne zna. Bo šel k profesor nagovoril na ure, bo zvedel še tisto, kar ne zna. In bo šel dobre volje, dobro razpoložen, pokazati vse svoje znanje. Kaj bo naredil pesimist? Se bo lotil učiti. Čez 15 minut bo gotovil, da ne ve točno, kje je. Če danes ni moj dan. Ivo, imaš kaj časa, greva na eno pijačo? Le, bom začel jutri. In to bo ponavljal, dokaj ne bo v taki stiski, da bo se začel učiti. In kaj bo ugotovil? Da sigurno ne bo naredil izpita. In pa reče, le, jaz kakorkoli se učim, ga ne bom naredil. In ima prav. Kaj ni lepo slišati, ko greš od doma? Lepo se mej, pa hitro pridi. Pazi, da ne boš, kako voziš, ker vemo, kakšni časi so, da se ne bo kaj zgodilo. Pazi, kako voziš, lekašna je cesta, je gneča, gled se ne bo kaj zgodilo. In v 2 letih se vam bo nekaj zgodilo. E, vidiš, kaj sem ti rekla? Si videl, če bi pazil, tako kot sem ti rekla, se ne bi zgodilo. In pesimisti, ker vsake 2 leti im rata ena, ne? In oni od tega živijo, to je kot pri fuzbalerih, upanje umre zadnje. Enkrat se bo zgodilo, enkrat bomo imeli prav. In imajo prav. In enkrat zbolijo, in enkrat je gripa in tako naprej. No, so stalno bolni. So stalno bolni, ker ta čas, ko so zdravi, vse nekaj tišči, vse nekaj ni v redu. Torej, precenjevanje negativnih izjiv. Torej, ne glede na to, če mislite, da imate prav, oziroma da vam bo uspelo, ali da vam ne bo uspelo, vedno imate prav. Malo pretirana, taka napeta izjava, ampak vendarle zelo, zelo odraža pomen osebne volje, angažiranosti, jaz si zelo rad rečem, namire. Namire, da nekaj narediš. Optimist ni absolutno uspešen v življenju. Ne reši vsega. Ampak ko vidi, ko je neuspešen, ko nima prav, ko ne naredi tega izpita, kaj naredi? Ta študij ni zame. Sem vedel, da se mi bo zalomilo. Ne, se usede, pogleda, kaj ni znal, gre na izpit, ugotovi, katero vprašanje ni rešil, tako kot je pričakoval profesor, se usede in ponovno študira. Ne smemo pozabiti realnega stika z življenjem. Če imamo osebo, ki ima realen stik z življenjem, potem optimist se ne obnaša nerazumno, ne vem, brez glavo in tako naprej. Ne, dela stvari, ki poveča verjetnost, da pride k rezultatu. Ok, zdaj, kaj je osnova pesimizma? Osnova pesimizma je seveda, to je Seligmanov besedna zveza, naučena nemoč.
Njega je ena stvar fascinirala, ko se je on ukvarjal z eksperimenti, je delal eksperimente z psi. In sicer, on je pse naučil, jih je dal v eno tako ogrado, jaz čisto mislim, niti točen, če bi etična komisija v Sloveniji take eksperimente dovolila. Sem skoraj siguran, da jih ne bi. Bog pomaga in zdaj ta eksperiment je, nekaj smo se od njega naučili in gremo dalje. V glavnem, on je pač dajal psom elektrošoke, ne, in ti psi niso smeli kam iti. Prišli so, kadar so prišli in tako naprej. In prišli so v serijah in potem so nehali. Kaj se je zgodilo? Pse je naučil, da v bistvu karkoli naredijo, se ne morajo rešiti teh električnih sunkov. To pomeni, ko so začeli električni sunki, pa se je samo tako se sedel in je čakal, da mine. Ko je minilo, normalno spet v redu. In ko so začeli, je to. In tisto, kar je najbolj fascinantno v tej raziskavi je bilo, ko je psa naučil naučene nemoči, je odmaknil ogrado. Je umaknil ogrado. Električni sunek je prihajal iz stav. Pes bi lahko samo to naredil. Psi, ki so jih naučili, naučene nemoči, so čakali, da mine. So čakali, da mine. Tisto, kar je pri tem fascinantno, da je pse tudi odučil tega. Mogoče etični komisiji že vnaprej napovedal, da jih bo pol odučil, ampak v glavnem jih je tega fenomena odučil. Torej, kaj je on se naučil? Seveda je naredil potem primerjavo s človeškim vedenjem. Ne? Jaz sem si tudi privoščil eno primerjavo, ne njegovo, ampak svojo. Ne? Bog pomagaj, ne? Sem vzel politiko, pač družbeno-ekonomska situacija je taka, kot je. Tudi pri nas se lomi zadovoljstvo z nezadovoljstvom, mislim, zadovoljstvo je tako ni že dolgo, ampak kaj narediti zdaj, ko je nezadovoljstvo? Kaj se zgodi na volitvah? Kaj se mi naučimo vsakič znova na volitvah? Da ne pomaga nič. Celo eden od politikov, predsednikov strank, je rekel v enem trenutku, po moje manjše razsodnosti, ne, je v kamero izjavil, rekel, pa se vseeno, če mi gremo, se bojo prišli drugi, ki so isti kot mi. To se mi zdi strašljivo. Ne bom rekel, da je še vedno živ, ampak da je še vedno politik, da še vedno funkcionira, se mu zdi pol tako, zdaj sem zanimivo rekel. Te unik je vedno zelo zadovoljen sam sabo, ki z optimizmom nima nobenih težav. Ne? No, no, dušen nad sabo. Ne? In zakaj pada udeležba na volitve? Zakaj imamo občutek, da se ne bo nič spremenilo? Ravno zaradi tega, ker ne vidimo pozitivnih sprememb, ker ne vidimo tiste razlike za tisto dodano vrednostjo, ki bi opravičevala ljudem smiselnost nekega vedenja, ki nima posledic. Načeloma velja v psihologiji, bomo pa se še malo pozabavili s tem, vedenje, ki nima posledic, zamre, izgine. Če bi zdaj rekel, zdaj sem vas naveličal, jaz zdaj grem, živjo, in bi zgrešil vrata, ne? Bi rekel, ulega, mati moja, bil nekaj zamišljen in tako naprej. Ampak jaz zdaj nisem razumel, kaj se mi je zgodilo, bi rekel, ma, noste se vi, jaz grem. Jaz grem! Kaj bi pomislili pri tretjem, četrtem vedenju? Je zmalo nekaj narobe, ne? Torej, to vedenje je neučinkovito, kaj naredi normalen človek, je neha se zaletavati v steno. To bi bil rezultat normalnosti, zdravja duševnega in tako naprej. To pomeni, če eno naše vedenje neučinkovito, stalno neučinkovito, seveda pada interes za tistim vedenjem. Dramatično pada. In seveda to je tisto, kar leži v ozadju sistematičnega opisovanja, kaj vse mi delamo, kako se mi trudimo in hkrati mi tega ne vidimo. Gre za zelo senzibilen pristop politike, ki razume, kaj mora početi, zato, da ima zagotovljene vzvode oblasti. In seveda ljudje v zadnjem času so to prepoznali, seveda, ko ti pripelješ človeka, na srečo ima še korteks, nima, mislim, bistveno bolj razvit, kot je primer psa, tako da v trenutku obupa, ne, se lahko pride do tistega obrata, ki smo ga videli pri nas tudi v Sloveniji na ulicah, ki je povzročil to, da pa vendarle se ljudje odločijo, čakaj, zdaj pa res nimamo kaj več zgubiti, zdaj pa res lahko nekaj naredim, zdaj pa konec, zdaj pa ne bo več tako, kako, me ne briga kako. In takrat se začne tisti del, ko pa nekdo pač trzne.
ko je nekoga strah in tako naprej. A tisto, kar je meni najbolj zanimivo, ne, koliko časa ljudje počnemo neumnosti? Dokler jih lahko. Še ko nimamo nobene druge izbire več, potem razmišljamo o pametnih zadevah. In isto velja za politike, identični so. Vsi smo vam že pred 10 leti rekli, da vas bomo odnesli. Ja, ma 10 leti. To je tako gospa, ki pride k psihologu, ker mož pije in zdaj bilo treba nekaj rešiti. Ne? Dobro, koliko časa pa pije? Dobro, koliko? Ma, odkar sva skupaj. Koliko časa sva skupaj? 25 let. Gospa, ma ste vi kaj naredili v zvezi s tem? Ma sum, kako da ne? Kaj pa? Jaz smo že 25 let govorim, da ga bom pustila. In mi ne verjame. Tako se obnašajo politiki. Ne? Oni vejo, da nekaj ni v redu, da je narobe, ma se ne bo nič zgodilo. In seveda potem, ko žena da kufre pred vrat, reče, vozi, ne očem več takega. Ma jaz bi se šel zdraviti zdaj. Ma lej, ma jaz... Lej, lik zdaj, lej, zdaj sem se odločil, zdaj bom pa res šel. Ma ti ne verjame, govoriš že 25 let. Lej, zdaj sem se odločil, lej, verjemi. Zakaj? Ker nima več možnosti početi neumnosti. In enako se obnaša politiko, enako so se samodržci obnašali. Vsak razumen človek vidi, kdaj bi bil že čas, da se odmaknejo. Ne gre. Je zanimiv psihološki mehanizem, ki pravi, da smo na spremembe pripravljeni še takrat, ko na življenje z lopato udari po hrbtu. Jejte bolj zdravo, več se gibajte, ja, po novem letu. Zdaj smo sredi sprememb, mater. Še jaz boljše zgledam zdaj po novem letu. To je nekaj neverjetnega, kako pomaga novo leto. Sem zdaj bo februar, pol marec je bila. Pust. Pa že dvomi se že pojavljajo, zakaj bi zdaj, ki te bo pol pust, pol te bo vse, kar bomo naredili, bomo zdobili nazaj in tako naprej. Ne? In to je ta cikl v bistvu početi nunes. In potem, ko nas povdari, zdaj bomo, koliko moram viseti na vzdolj z glavo? 2 uri, ma, ni problem, obeste me, vse bom naredil, jo, za zdravje, vse. Ma ne, samo dovolj, če greš vsak dan 15 minut teč. Ne, bom naredil vse, ne 15 minut teč, jaz bom vse naredil. Poje eno jabolko vsak dan, ma, ki bom jaz jedel vsak dan eno jabolko? Kaj boš naredil? Le vse, kar je treba. Vi sigurno koga poznate, vidim, ki tako razmišlja. V bistvu tisto, kar je dobra novica, ne, da v bistvu mi tega revolucionarja lahko vzgojimo. Kako? Kako? Ena običajna soba enega 13-letnika. Ne? Njemu se zdi v redu, je res. Vse kot ponavadi, kaj bo. In sedaj, ko vidite vi tako sobo, vam pade na pamet, recimo, da ste vi ta starš tega otroka, samo ena stvar, ne? Pospravi, ne? In on vsake toliko ga prime, ne? In kaj naredi? Pospravi je bila ta soba, kot da ni tista odprej. Ma, ko vi prijete, recimo, tisti, ki imate starše, ki imate pubertetnike doma, ki imate stari 10-11 let, ko že ta navodilo gre, ko prijete v sobo, ne? Vi opazite, kaj je narejeno in kaj ni narejeno, je res? O čem mu date feedback? Kaj je tle? Kaj so te igrači tle med knjigami? Kaj to dela tle? A to je zate pospravljena soba, ali kaj? Avtomobilčki na knjižnih policah, se ti si zdrav. Dej to zdi dol. Knjige, knjižne police. Zakaj so knjižne police? Zakaj se reče knjižne police? Za knjige. Niso avtomobilčka ste police. In potem modrujete se, dobro počutite vloge, ker nekaj je že naredil, ne? Vas je poslušal, ampak ni pa naredil perfektno, tako kot bi vi. Noben ne pozna pospraviti sobe tako kot mama. Niti ata. Mama je carica, ne? In seveda, tisto, kar je najbolj zanimiv fenomen, kaj se zgodi? Otrok dobi povratno informacijo, ne? In jo poveste, kaj vse ne štima? Kaj reče takrat otrok? Ma, hvala, mama, ki si mi povedala! Dej mi še 5 minut, jaz zdaj to uredim, pridi nazaj, boš videli sobo, taka. Ni šans, ne? Kaj mu sporočimo? Ja, kakorkoli se potrudiš, itak nima šans, ne, ki mama, tlej, če bi ata, tlej bi se še videl, kaj izmenila, ampak sorry. Ne, z mamo ne gre. Ne. V bistvu gre za en blazno zanimiv fenomen. Ne. Fenomen tega, da mi to počnemo zaradi skrbi, mi bi radi otroka vzgojili, mi bi radi, da naredi, ne vem, vtis na sosede, na kogorkoli, da enkrat, ko bo šel sam živeti, da ne bo v svinjariji živel, ne, da bo znal poskrbeti zase in tako naprej. Kaj drugega starš počne kot to? In seveda se ukvarjamo s tistim, kar je narejeno. Kateri zmešan človek v izobilju pomankanja časa bi se ukvarjal s tem, kar je prav. Mi rešujemo tisto, kar ni v redu. Kot psihologija včasih. Ne. Mi mu damo informacijo, da kolikorkoli se on potrudi, ne pomaga nič. Sorči. Še mogu bolj potruditi.
Je šlo to tako. In zdaj, kaj ga naučimo? Naučimo ga tistega, kar je Seligman naučil svoje kužke. Ne glede na kaj narediš, ne pomaga nič. In potem, kar se zgodi, en fascinantna zadeva. Fascinantna zadeva. Otrok ugotovi, da vendarle, pri vseh teh poskusih pospravljanja sobe in tako naprej, ko starš ni zadovoljen, se tu in tam zgodi, da pride mama v sobo ali pa oče, ne? Pride v sobo mame bolj, ne? Zdaj, pride vse dobre volje, en tak dober dan, lep dan in pobožijo otroka in mu pomagajo pospraviti. Znači, mama, se je bil priden, se je vse v redu in otrok ne razume in si poskuša razložiti. In potem malo spremlja, kaj se dogaja, kaj je bilo, ne, ima ata, kaj je prste vmes, ali kaj ima. In potem ugotovi, mater, kaj ugotovi? Da je bilo v službi vse v redu. Da v službi je bilo vse cool, vse v redu, stranke mega, šef mega in tako naprej, super je bilo. In potem začne že malo računati. Zadnjič je bila mama dobre volje, ker je Tanja Cegna rekla, da bojo vremensko občutljivi ljudje ne bojo imeli z vremeno povezane modi. To je bilo enkrat. Pol drugič je bilo, ko je bilo v službi v redu. Pol tretjič nekaj sta se gledala z očetom, ne vem ti točno, kaj je bilo, ma je bilo tudi v redu. In pol ugotovi, da v bistvu to, kako se on počuti, ker kako se on počuti, ko pride mama in mu pove, kaj vse ni v redu? Slabo, je res? Smo ugotovili. Ma vsaki toliko pa ne. Torej, kdo ima na to, kako se on počuti vpliv? On, kakor dela dobro ali ne? Ali mama? Mama niti ne. Oni drugi. Tanja Cegnar, šef, televizija, stanje na cestah. In že imate zametek enega čisto v redu odraslega, ki pride v službo in reče, veš kaj, danes lekaš na vreme, jaz me nekle tišči, prosim, če me pustite na miro. Danes pejdi tiho, ne mu se meniti. Niti me ne fehte, da se grem jaz tja meniti. Ma kako, zakaj? Le, je bila Tanja Cegnar in je rekla, da vremensko občutljivi ljudje bo imeli z vremenom povezane motnje. Ma rezultat je to. Rezultat je to, da vsega, česar se jaz lotim, ne pomaga. Ni v redu. Imamo samo eno možnost. Ena možnost je, da otroku z navdušenjem povemo, kaj je dobro naredil. Ker paste, kaj se zgodi? Recimo, prijete vi v sobo in seveda, zakaj otrok pospravlja? Zaradi sebe ali zaradi mene? Zaradi sebe ste videli sobo prej, kakšno je. To je zaradi mene, ne? To pomeni zaradi mene. Mi hoče narediti dobro delo, hoče biti z mano v dobrem odnosu. In da vi pridete v sobo in rečete, wow, kdo si ti pospravil? Ja, se od začetka bo mislil, da se je malo sfuzljalo, ma potem parkrat to ponovite, bo vse v redu. Wow, to je res v redu. Ti ma poglej, le te gate kle, dej še te gate odnesi v koš za perilo, te knjige dej na knjižne police, super, je blatne, nesi v omaro za čevlje, in potem si prost. Si predstavite, da on to sliši, in potem si prost. Kaj bo takrat naredil? Najprej bo previro. Mo, kaj pol sem prost? Ja. Pz, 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 pz. Nič mu ni treba reči. Zakaj? Ker to je za njega plačilo za delo. Zadovoljna mama z besedo, zdaj si prost. Jaz sem seveda, ki delam veliko gospodarstvo, se veliko trudil, kako bi to prenesel na gospodarstvo, ki šefi so nervozni, ko so slišali, le, še to in to naredim, pol si prost. Kako prost? Kako prost? Ja, potem boš dobil drugo delo, ni problem, ne, sam zdaj si prost. Ti, pol pridih meni poročati, jaz bom z navdušenjem povedal, da si ti naredil in pol ti imam novo delo. je še nekaj vmes, smo vseh skrivnosti ne smem povedati. Ne? Hotel se vam povedati še en primer. Imate star otroki, ki hodijo v osnovno šolo, je res? To je en moj bolj priljubljenih. Kako je bilo v šoli? Klasično vprašanje. Vsak starš to reče. Ma, to je genetsko že, to je evolucija že genetsko. Matenot. Kako je bilo v šoli? In kaj reče otrok? Dobro. In vi dvignete rampo in on gre do resursov. Hladilnika, računalnika, sobe, WC-ja in tako naprej. Kako je bilo v šoli? V redu. Pš, in gre. Kako je bilo v šoli? V redu. Kako je bilo v šoli? No. Kr. Alarmi. Ta čip, ne? Nekaj narobe. Kako je bilo v šoli? No. Kr, no. Si bil kaj vprašal? Ne. Ste kaj pisali? Ne. So dobili kaj nazaj? Ja. Kaj ste dobili nazaj? Aha, majko. Kaj ste dobili nazaj? Aha, majko. Starže vse ve. Od tu debata ne prispok ni smiselna več. Koliko si pisal? Bomo ponavljali. Dobro, koliko si pisal? Ej, tri četrtih je pisalo cvek. Koliko si pisal?
Ej, veš, kaj šli najo? Nekaj smo vadili, pa čisto nekaj drugega smo pisali. Koliko si pisal? Cvik. In potem. Sem se dobro pripravil danes, ne? To je časovna premica. In to je zdaj ta dogodek tukaj. Kaj starš naredi? Govori o prihodnostih, o revoluciji, o tem, ko se bo otrok učil, kako bo on naredil šolo, v kaj se bo vpisal in tako naprej. Ne. On gre malo v preteklost. Čas teče v tej smeri, ko Einstein, ne? On gre malo nazaj in reče, no, v soboto, ko sem te vprašal, če si naredil, če si se pripravljal, kaj si mi rekel? Da ja. In potem sem dal še 10 evrov, si šel v kino in tako naprej. To je prvi delček, ne? Potem skočiš še malo nazaj, ta je malo večji, ta premik. Ma, ko smo se pogovarjali med novim letom, da se boš vzel čas, da boš delal bolj, da se ti ne bo, ker smo septembra, na začetku leta smo govorili o sprotnem študiju, da se ti ne bo zgodilo tako kolani, junija, tik pred koncem šole. Isti problem bomo imeli, lej, je januar, zdaj je še čas, da kaj naredimo, pa klej, isto bo kot konec šole. Pol že zmanjka papirja, ker skočimo kam? Ker je bela cesta, jaz, ko sem imel to situacijo. Jaz se nisem tako prevoščil kot ti. V sosednji dvorani, ker dedek, ko je bil toliko star kot ti, on je krave pasu, cela družina je bila odvisna od njega. In otro gledaj, ne ve, kaj se bo zgodilo. Tako, pa zdaj imam probleme z zgodovino, jaz imam probleme z matematiko, bo je tiho, ono. On je tiho, on posluša. In potem mi vse to naredimo in porabimo za to, recimo, ne vem, 99% časa smo v preteklosti. Ma na koncu ga ni starše, ki ne bi rekel. Zdaj pa, skini se učit! On se klene, zdaj to... Skini se učit! In zdaj on reče, ja, ta dobro si mi povedal, lej mater, to, samo to mi je manjkalo. Kaj moram jaz narediti? Se učit. Lej, ene dve uri ne me nobeden ne moti, se grem učit. Smo spet tam, ne? Smo spet tam. Alo. Smo spet na tem, da je težko, da je nemogoče, da me nobeden ne razume. In matematika je težka na koncu koncev. Otrok rabi samo eno informacijo. Kaj bi naredila pozitivna psihologija? Kako se počutiš? Ma slabo. Jaz tudi. Dovoljeno se pogovarjati tem, da se slabo počutimo. To ni manj problem. Kaj boš naredil? Nimam pojma. Se boš učil? Moj maj je težka matematika. Ok, tega zdaj vam ni treba reči. Tudi meni je bila težka. To ne, vi ste... Ja, itak spričevalo ste zgubili, tako da... Ni panike. Ampak tu nikje, da ga razumemo, je dovolj. Ne, ni treba pretiravati po enem takem predavanju. In v bistvu tisto, kar je blazno pomembno, je to, ne... Kaj boš naredil? Ko se boš učil? Me se bo malo več učil. Koliko si se zdaj? Je srednje. Je ne bo malo več. Koliko več? Je 20 minut. Koliko si se do zdaj? 20 minut. Ja, ne boš 20 minut. Boš več se učiti in se pogovarjati o tem, kaj bo naredil, o vedenju, ki bo pomagalo rešiti ta problem. Kdaj se boš učil? Vsak dan malo. Kdaj? Je, ko primi šole? Ne, ko pri šole si utrujen. Ok, popovdne. Kdaj popovdne? V torek in četrtek imaš fuzbal popovdne. A ja, v ponedeljek sem takrat, torek takrat, super. Ma še kdo probleme? Si boš s kom pomagal, če je treba? Ja, Marko ima probleme. Koliko ima on matematiko? Cvek. Ne boš si z njim pomagal, je bela cesta. Kako si boš z njim pomagal? A ja, si bom z metko. Koliko ima metka? 5. Super. Si predstavljate? To je debata o tem. Ne o tem, kaj smo se zmenili, kako je dedek pas v kravi in bil bistveno bolj odgovoren, ko mi dva oba skupaj. Torej, o prihodnosti, o tem, kar nas čaka. In to je edini način, ko v bistvu mi iz žrtve, iz naučene nemoči, začnemo prihajati v to, da se začnemo v bistvu dejansko transformirati iz tega, da se nima smisla truditi, da v to, da lahko prihajamo, v kateri vendarle naredim ene stvari, ki mi pomenijo en kanček boljšo samopodobo, en kanček boljši občutek lastne vrednosti, en mal bolj zadovoljene ene potrebe, ki govori o tem, koliko sem sposoben, koliko zmorem, kako lahko premagam kakšno težavo in tako naprej. Tu je pozorna pozitivna psihologija.
Ne samo to, da razloži, ma da vam pove, kaj je potrebno narediti za to, da vi vzamete v enih segmentih življenje v svoje roke. In ne gre za to, da naučite otroka, da se mu ni treba sekirati za šolo. Gre za to, da on razume, da se je treba učiti za to, da povečaš verjetnost, da boš znal. In da tudi, ko bo prišel domov iz šole in bo žalost in mu bo hudo, bo razumel, ja, ti je hudo, tudi meni je hudo. Ampak si se učil, znaš, si šel vprašati tisto, kar nisi znal. Ja, javi se, jaz se bojim, da ne bom znal. Ma kako, se znaš? Tukaj se gradi potem tisti občutek samozavesti, ki omogoča otroku prve spoprijeme z resničnim življenjem. Ker kako je od začetka? Dejva teč! In pojvi na mestu, on pa počasi teče, o, si premagal Atija. Ja, ko je star 4 leta, ko vi ugotovite, da vendar bi ga mogel enkrat zmagati pri Črnem Petru, ne, kaj naredi? Se ne igra več z vami? Sam še z babico se igra, ki ona ga pa pusti. Ne gre za to. Gre za to, da razume, da je poraz tudi sestavni del življenja, pri katerem se ima pravico slabo počutiti. Ne pravi, če vrže, ja, ne smeš biti jezen. A je bila sem jezen, ja, ne smeš biti. Kako lahko vplivaš na čustva? Ne moreš, lahko pa na svoje vedenje. Kako svoje vedenje pokazati? Kako pokazati jezo? Kako pokazati razočaranje? In tako naprej. To je pot, da v bistvu začnemo na življenje gledati kot, bomo potem videli, tobogan, kjer je bolečina sestavni del, kjer je radost sestavni del. Ampak da naučite otroka, kaj mora narediti, ko grejo stvari navzdol, to je bistveno. Ne zato, da morate videti ves čas navzgor. Ampak vedeti, kaj narediti, ko grejo stvari navzdol. Torej, jedro optimizma ni neka nerealna, niso nerealna pričakovanja, je samo zavest. Jedro optimizma je občutek lastne vrednosti. Pozitivna samopodoba, ki se ne razvije iz tega, kar jaz sem. Ampak iz tega, kaj naredim. Ni moj priimek tisti, ki mi daje samozavest ali pa občutek lastne vrednosti. Moje dejanja so tista. Ni moj izgled tisti. Ampak moje dejanja, še enkrat. Ok. Smisel. Mogoče bo ta malo krajša. Ne? Fenomen smisla v pozitivni psihologiji. Viktor Frankl, eden moj bolj priljubljenih psihologov, že ko smo študirali, mi je bil njegov pristop k psihologiji, razumevanje psihologije in razlaga psihologije izjemno blizu. Sem hodil hipotetično, nič hipotetično, to je bilo nekoč. Ne? Recimo, kaj pomeni smisel? Vi ste imeli, oni, ki so malo starejši, vsaj mojih let, boste točno vedeli, o čem govorim. Vi ste imeli človeka, ki je delal v kamnolomu. In je razbijal velike kamne, skale, je lomil skale. In potem njegov sodelavec je razbijal za tako veliko macolo, to veliko skalo na manjše. In njegov sodelavec te manjše še na manjše, in še na manjše, in še na manjše, dokler ni to postal pesek. In potem so to naložili v eno kariolo in ta je vozil to kariolo in potem je to kariolo samokolnico, pa primorc, sem primorc, stresu, torej samokolnico stresu, en se je pri tem počutil, yes! Enega je pa to vedenje ubijalo. Kakšna je bila razlika med njima dvema? Kateri je videl smisel v tem? Geografsko je šlo za približno 600 km razlike. En je to kariolo stresu na konec avtoceste bratstva in enotnosti, ta drugi je pa to samokolnico stresu na koncu pomola na Golem otoku. Smisel, vedenja, zakaj nekaj počnem. Pazite, Viktor Frankl je Maslova, Freuda, jih je dal v levi žep, že zdavnaj, in je pokazal, kaj. Maslov trdi, je začetnik pozitivne psihologije, mislim tisti zgodovinski in tako naprej, ampak vendarle, nesrečen človek mora doživeti samo aktualizacijo. Hočeš zadovoljeno najvišje hierarhično potrebo po Maslovu. To pomeni še vse ostale dol tudi. In zdaj vas jaz pravim. Ali je Frankl, ne jaz, Frankl se sprašuje,
Ali je to, in potem so našli celo to, kar je on govoril, tudi če Konfucij je to tam o tem razmišljal. Da vidimo, če jaz to lahko kako povzamem, ne? Imam, ja. Pardon, moram iti eno nazaj. Človek je lahko, se moram spet pomagati, ker je citat, ne? Človek je lahko srečen kljub pomankanju in ponižanju, če občuti življenjski smisel in je lahko nesrečen kljub obilju in ugledu, če občuti življenjsko praznoto. Ne bi znal to tako lepo povedati. Sem pa videl ljudi, ko sem delal še veliko klinično psihološko prakso, ki so v materialnem smislu, ne more reči vse, ampak imeli marsikaj. Res marsikaj. Samo so prišli, so rekli, gospod psiholog, jaz ne spim več, hrana nima več nobenega pravega okusa, spolnost, nobenega veselja. In se pripeljal v največjem avtu in živi v najlepši hiši in tako naprej. Zadovoljene potrebe po maslu, direktor, ne vem, in tako naprej. Nezadovoljen, nesrečen. In obratno, sem videl srečne ljudi, ki so imeli en problem, dva v življenju, tri, ampak so jih reševali, so šli skozi življenje, so videli globi smisel tistega, kar počnejo. In takrat, predvsem s pomočjo Frankla, lahko razumemo, da je iskanje smisla v življenju bistveno bolj pomembno, kot imeti zadovoljeno eno ali drugo skupino vrednot. Potreb. Bolj ali manj zadovoljeno. In iskanje smisla v tem, zavedanje tega, da se je treba potruditi za ene stvari in da nam dajo zadovoljstvo stvari, ki niso priplavale po župi, kjer se moramo potruditi in tako naprej. Tukaj jaz dosti krat si pomagam s Franklom, ma jaz naredim eno svojo rolado v svoji glavi in študentom dosti krat rečem, ne? Ma poglejte, kaj bi si vi želeli od svojega profesora, zdaj so izpitni roki? Da ima zahteven izpit in da je veliko zahteven, da ne prepusti prepisovati in da je obupno natančen pri prepisovanju, zahteva veliko. Ali bi želeli profesorja, ki malo pogleda skozi oko, zdaj, če kdo prepisuje, ali ne, prepisuje, sej bo že, in tako naprej. Kjerega bi oni v tem trenutku pojmovali kot peklenščka, kjeri bi bil za njih na pol bok? Ta drugi verjetno, ne, in prvi kot peklenšček. Tisti, ki ste mlajši, bi se verjetno strinjali, študentje. Kakšnega profesorja imam, le, se da z njim vse zmeni. Se nisem prijavil na izpit, sem šel, pa mi je on odobril, da lahko delam, pa je tako že pol upisal v ocene, še on me je spomnil, veš, da je treba upisati, da sem se jaz pol prijavil. Car, le, ma car. In ona Monika, veš, kaj zahteva od nas, da se učimo na pamet klasifikacije, da mi vse vemo, kaj treba delati in tako naprej. In pol mine 10 let. In pol sedi v ordinaciji, se odloči za klinično psihološko prakso. In pride nasproti njega en in reče, veste kaj, jaz ne gre več, jaz ne morem, jaz bom kar končal svoje življenje, leta zdaj, ma ne, se bom kaj pomagali, ma ne boste vi pomagali prav nič. Ma zakaj ste pa prišli k meni? Ma sam da vam povem, da boste vedel, jaz zdaj grem. Eden od teh dej bo vedel, kaj je treba narediti. Verjetno ne tisti drugi. In kle se pokaže odgovornost v smislu. Ali je možno najti v tem, da je življenje zahtevno, da ni preprosto, da ni lahko, s tem sem danes še malo zabaval, ali je možno v takem življenju najti radost, veselje, srečo? Ali najdemo srečo samo takrat, ko se vse poklopi, svet, kozmos, kar naenkrat dobim en denar, je bilo, nisem niti pričakoval, kar naenkrat ten stric umre, boljše za njega, je bil že star, matramo, mi smo zdaj tisto stanovanje podedovali, še prej bi lahko že kaj govorimo. Ma je bil res star, ej, mi ga imamo radi, smo ga imeli radi, ma zdaj ga imamo še bolj. Se ga spominjamo takole, pa je to nekaj neverjetnega. Ali v bistvu smo si ga prigarali, kaj moram dati svojemu otroku? Moram nagrabiti za eno življenje vse moje generacije, da bom brez skrbi, ali moramo dati znanje, veščine, delovne navade, občutek lastne vrednosti, kaj narediti, ko mu bo šlo hudo? Kaj mu da peklenšček in kaj mu da Bog? Torej, v čem je štos smisla? Zdaj sem vam pokazal, ki je smisel v veselju. In danes, že ki jih imam z državo, se bomo pozabavali še malo
z državo. Ne? V čem je smisel države? Evolucijska psihologija, ki jo obožujem, jo tudi predavam, v bistvu govori o tem, da zakaj živi človek v skupnosti, ker lažje rešuje izzive življenja. Mi nismo individualisti, mi nimamo oklepa, zaradi katerega lahko sami živimo, mi nimamo nekih čekanov, zob, mi moramo biti skupaj, mi smo socialna bitja zaradi potrebe. Se lažje obranimo sovražnika, lažje najdemo hrano in tako naprej. In se v enem trenutku, na enem, bom rekel, kako se reče, na enem kupu, ko smo, pač pridem recimo do države. Zakaj? Da lažje urejemo skupne zadeve. Ne? Mega, ne? In seveda, kaj smo naredili? Državi smo dali naloge določene. Kakšne? Ja, da skrbi za, ne vem, mogoče za naše otroke, da skrbi za šolstvo, za zdravstvo in tako naprej. In kaj se je zgodilo, ne? Outsourcali smo stvari, ki smo jih imeli včasih doma. Outsourcing je tuj, kaj se opravičujem. Ne? Torej, dali smo nekomu drugemu, ki je bolj specializiran za eno stvar, nekaj narediti, ker mi tak nimamo časa. Mi bomo služili, pa bomo pa plačali po malem drugim, da bojo za nas poskrbeli. In kaj smo outsourcali? Vrtce. Včasih so stari ljudje živeli pri nas. Ko smo šli mi v službo, so, ali pa na polje, ali pa na nivo, kamorkoli, že so čuvali otroke. Danes ne, vsi nekaj delamo, starih ni, ne? Pa ne damo vrtec, ga damo vrtec. Ne? Kaj smo še outsourcali? Šolo. Ne? Vse, kjo ga mi se tisto naučil? Tam, da ga tretjega razreda še gre, ali četrtega, oni najbolj brihni vzdržijo do šestega, sedmega. Ne? Potem je res ekstremni, da konc osnovne šole, v srednji šoli, razno, če ni gospa ali pa gospod učitelj, učiteljca, pol tam odpovemo, več ali manj vsi. Ne? Pol je pa težko, pol pa smo ugotili, da srednja šola je težka. Ne, ne gre več tako, kot je šlo. Ne? In potem, kaj smo ostareli, ne? Sveda, oni, ki bi čuvali v vrtcu, smo jih tudi dali ven. Ne? Kaj imamo šťasti za ukvarjati z ostarelimi? Ne? Ne grejo ven, ne grejo tam, ne delajo. Ne? Kje jemo? Kje bi si časa kuhati, ne? To in tam, ko skuhamo, kaj doma, jemo zume več ali manj, ne? Kdo vam pospravlja? Je gospa pride, ne? Kaj bomo pospravili? Smo zgubili čas pospravljati, kam je slikal ali kaj? Se sem zmešan, ne? In za vse te funkcije nekoč je imela družina, si predstavljate? Vse to se je dogajalo v družini. Veste, kaj so celo v družini delali? Seksali so. Zdajmo, če kdaj ste kaj nase, imate ljubico. Ljubčka? Se oni, ki imamo samo eno, ne razumemo, kako nekdo z dvemi, ne? Tako da, še z eno je lepo. In pol seveda, ker danes govorimo o smislu, se vprašate, ja, v čem je što, zakaj so sploh še skupaj? Ma na srečo obstaja odgovor, ko za vse. Nekaj je ostalo, ne? Lažje najame v kredit za vse tisto, kar moramo plačati, ker, sorry, ni denarja, ker moramo outsourcati. In trdo delamo tudi po 10 ur na dan. Sam zuno, taščo pa ne bomo živeli, mater. Moraš toliko daleč živeti, da ne more v copatih prideti. In v bistvu smo kupili ena pravila igre, ne? Ena pravila igre, ki v bistvu jih odkljukamo, živimo po njih, ma nam ne dajo enega globokega smisla. Jaz ne rečem, da je s taščo lažje živeti kot brez nje. Ma pomaga. Jaz ne rečem, da ni nobenega problema, če živita dve družini skupaj. Ma pri nekaterih stvareh pomaga. Mi nismo na tem svetu, da ne bi imeli nobenega problema. To je država nam ne dela, politika nam ne dela problema, ker mi nobenih ne bi imeli. Ker smo vse rešili. Otroke imamo tam, starže tam, kuhajo uni, pere uni in tako naprej. A in pol, da ne bi bilo dolg čas, nam dela politika probleme. Nisi si tako zamislili današnjega predavanja, ne? Ok, sreča. Sreča. Problem raziskovalcev sreči je sledeč. Kaj raziskujemo v sreči? Mislimo, da je to fiksno stanje. Sreča je čustvo. Ma ne samo, da je čustveno stanje, celo variabilno čustveno stanje je, ki se neprestano spreminja. Je, pa ni, pa pride, pa gre in tako naprej. Torej, raziskovalci so naredili veliko napako, ker so jo povezovali s stabilnimi dejavniki, so razmišljali, da je zato pomembna inteligenca, starost, odnos do vire, spol, izkušnje. In potem prišel tega, da rečeš, mater, jaz sem precej izkušen. Brihten, do ni od nas klenotar. Starost, imam svoje leta, a nimam, ne, nekaj sem že dal skozi, ne, spol pravi, itak, ne.
odnos do vere, vsi v nekaj verjamemo. Ma je, vemte, kje je zdaj sreča? Sreča ni statično stanje in ni odvisno od teh dejavnikov. Bomo vidimo, ste najdli raziskav, ki poskušajo pojasniti, zakaj so ljudje, ki živijo višji od petega nadstropja v blokih, bolj nesrečni od unih, ki do četrtega živijo. To so resne raziskave. In tudi dobijo statistično pomembno razliko, da je res. Zdaj ne vem, ali zaradi, ker ni lifta, ali ker so stopnice, ali karkoli, se hecam. Ampak to so raziskave resne, ki poskušajo ugotoviti. A kaj ima to veze z mano? Se moram preseliti v svojo hiško. Ne? Ne. Sreča je čustvo. Čustvo. In čustva so kaj? So duševni procesi ali stanja, ki so posledica mojega odnosa z okoljem. Torej, čustvo je posledica dražljajev. Od odznotraj ali od odzunaj. Razumemo? Torej, posledica dražljajev. Torej, neutralnih čustev ni. Kako je pri čustih? Evo, bomo spet malo risati. Kaj smo rekli? Eno novo. Ne? Zdaj tako, če mi rečemo, da je to spet čas, to je intenziteta čustva in tukaj pride dražljaj. V določen trenutku pride dražljaj in kaj se zgodi? Recimo, ta dražljaj je lep, je prijeten ali pa neprijeten, ni važno, kakšno valenco ima, kako ga zaznavamo. Recimo, da je močen, povzroči močno čustvo. Če se nič potem ne zgodi, bo kaj se v času dogajalo? Tako. Umaga. Če bi bil ta premica dovolj dolga, bi šlo to do nule. Kako imenujemo, recimo tukaj gor je zelo, zelo intenzivno čustvo, kako imenujemo tale kratkotrajna čustva, ko je delta T zelo majhen, kako rečemo tem čustvom? Bravo. To so afekti. Kako se imenuje tale dolgotrajna, nizkointenzivna čustva? Rečemo smo v enem določenem razpoloženju, je res? Razpoloženju, zdaj. Seveda to je idealno stanje, ne? Smo rekli, dražljaji so lahko od zunaj ali pa od znotraj. Recimo, da si sklep pogovarjal z vami in tako naprej, da bi prišel in da bi recimo brcno gospoda tukaj, ne? Pa je bil dražljaj. Kaj zdaj, kaj bi jaz njemu naredil? Ne, torej, to stanje je samo hipotetično, da bi ga jaz brcnil in da bi on povekl malega. Mo, čuden, ne, itak. To se ne bi zgodilo. Pri muci bi se natanko to zgodilo. Kle bi muca bila, jaz bi šel mimo, bi jo brcnil. Pa pol jaz bi šel naprej, muca ne bi razmišlja. Ti jo, sem še enkrat pridi mimo, bo šel kaj ti on naredila. To mačka ne razmišlja. Ne? Ona vidi, da ni nevarnosti, gre drugam, se zloži in spi naprej. Ma, gospod, pol bi se šele začelo kle dogajati. Kaj je on hotel? Kaj on misli, da je? Okay, zdi, kaj sem jaz zdaj kle vhodil, kle meni, da me bo brcal? In pol jaz recimo grem še enkrat, ne? Pa ga še enkrat mater usekam. Kaj se bo s tem tukaj dogajalo? Ta efekt, ki traje 3 sekunde, kaj bomo z njega naredili? Štalo! Ma, jaz grem že zdavnaj domov. Že spim doma, lepo. Ma, kaj je on hotel? Kaj je on hotel? Ma, kaj jaz hodim na predavnje, da bo mene brcel, ali kaj? Kaj on hoče? Zdaj, kakšna podobnost ali naključe z vašim običajnim življenjem v službi, doma, s partnerjem in to? Vi to vzemite samo hipotetično. Ali pa, če pomislite na koga, ki ga poznate. Torej, ja, ti dražljaji tukaj so štali, ampak ne glede na to, da mi vidimo vse to, kar se nam dogaja, gre za eno blazno zanimivo stvar, ne? Če so ti dražljaji enaki, se bo kaj čez čas, kljub se mu zgodilo s to krivuljo. Hočeš, nočeš, prej slej se bomo mi na en določen dražljaj navadili. Bo prišlo do procesa adaptacije. Bomo se vrnili pol nazaj še na to sliko. Gremo nazaj na predavanje. Torej, tisto, kar je blazno pomembno, ne, razpravljati o sreči ali pa o nesreči ali pa o nezadovoljstvu, nam govori o stanju, zakaj je čustvo potrebno, da nam da informacijo o okolju. Ali je za nas zanimivo okolje, ki se ne spreminja? Ali rabimo kasno čustvo za to pojasniti? Ne. Nas zanima, ali nas okolje ogroža, ali je v bistvu vse v redu, ali smo uspešni v tem okolju.
Torej, zanimiva so čustva, ki imajo eno določeno valenco, ki nam nosijo eno informacijo. Kaj rečete, katera čustva je evolucijsko boljše prej zaznati? Nevarnost. Zato kaj? Zato, ker nevarnost v bistvu lahko sabo nosi informacijo, da možeš ti nekaj narediti, ali bežati, ali se boriti in tako naprej. Medtem ko prijetno čustvo ni nujno, da zahteva od nas, da nekaj naredimo. Zelo zanimiva raziskava je bila, so vzeli sliko, 100 obrazov, na tej sliki so 3 jezne, na tej sliki so 3 veseli. In so rekli, najte 3 vesele, pa najte 3 jezne obraze. Dvakrat hitreje ljudje najdejo jezne obraze. Ja, ker smo genetsko predisponirani, da najdemo problem. In boste spet razumeli, zakaj tako, zakaj nam je blizu vedeti nekaj slabega, zakaj hočemo imeti informacijo, da je nekaj narobe. To je v naših genih. Nekateri seveda smo še bolj dovzetni za take informacije. Torej, ljudje so vedno iskali skrivnost večne sreče in so jo iskali v denarju, in so jo iskali v otrocih, in so jo iskali ne vem jaz kje, in so jo iskali mogoče celo v ljubezni. In tisto, kar jaz v bistvu se malo smejem na koncu koncev, ne? Če vam jaz narišem zdaj še enkrat ta isti graf, ne? In recimo tako, kot je bilo v najinem primeru z ženo, ne, tle je intenziteta čustva in tle je čas. Recimo, jaz sem se zaljubil na prvi pogled. Mi verjame, ker sem ji povedal in je tudi to zmenjeno, to sva uredila. Ne? In je zgledalo tako. In seveda je zgledalo tako. Zakaj? Tu so bili dražljaji. Ampak pravijo, jo ločimo zaljubljenost in ljubezen. To je zame bala po primorsko. Zaljubljenost, ljubezen. Lejte, ljubezen je čustvo. Ja, je plamen, je dražljaj. Zdaj, ali je to, so bili feromoni, ali bil to pogled, ali njena lepota, ali njena milost, ali karkoli že. Je bil dražljaj. Ma hočeš, nočeš, ta dražljaj z leti, kaj postane? Običajen. Običajen. Pri moških gre tudi na slabše, pri ženske vsaj to ne, ne? Ampak dražljaj ta vida, se rekel enkrat ženi, žena, naglej se me. Ma zakaj? Lej, tako lepko sem zdaj, ne bom nikdar več. Ma nisem hotel to povedati, to samo mimo grede, ne? V bilo, če je ta dražljaj redek in je edinstven in je samo enkrat, ja se ni čutnega, da boš odgovor. Popa, po 7 letih prva kriza in imajo že čez 3 mesece. Po 7 letih. Po 7 letih samo obupajo se naveličajo in nala gremo. Ne? Problem je samo sledeč. Ali smo mi sposobni v svoje vedenje, in tukaj vidim, marsikdo se lepo drži za roke, je verjetno sposoben ves čas uvajati spremembo, da je enkrat dražljaj tak, pa enkrat tak, pa spet enkrat tak, pa enkrat tak. In potem si mi lahko privoščimo to veselje. Daleč od tega, da bi mi rekli, zdaj pa ljubezen mater, zdaj pa smo ves čas klegor. Kaj je ravna črta? Rezultat za življenje ali za kaj drugega v medicini? In mi bi bili stalno srečni, stalno. Ja, vzameš ekstazi in umreš čez 3 dni, ali pa kokain pa čez 1 mesec. Ne gre. Sreča ni bila evolucijska iznajdba, zato da bi bili ves čas srečni. Malo kasneje se bom vprašal, zdaj sem v zaletu. Koliko otrok bi imel absolutno srečen človek? Koliko bi si jih želel? In nobenega, vsi ga ne radi. Zakaj hočemo imeti otroke? Da bi nam bilo lepše. Zakaj hočemo imeti ženo? Da bi nam bilo lepše. Zakaj hočemo imeti v službo? Da bi nam bilo lepo, mater. Zakaj hočemo imeti v šolo? Imamo službo, rabimo je bela cesta, ne? Torej, dražljaj spreminja, dražljaj. Torej, variabilnost sveta zagotavlja, da nam ne bo dolgčas. Če ne se navadimo, skoraj na vsako vrednost dražljaja se navadimo, razen na zelo intenzivne. Tiste dražljaje, ki nosijo sabo hudo bolečino, ki nosijo sabo poškodbo, na tiste se načeloma ne navadimo. Bom šel z te lepe slike nazaj. Torej, ta iskanje skrivnosti večne sreče je nesmiselno. Zakaj? Zaradi preprostega dejstva, ker je v bistvu občutek sreče je lahko samo bežen. Ne more trajati. Zakaj? Ker vsak dražljaj, ki traja, povzroči navado. Ko vam zjutraj nekdo skuha kavo, moti moja. Ma čez eno minuto ne vohate več. Zakaj? Ker čisto fiziološko. Te informacije fiziološko ne rabite več.
Vi morate vedeti, če prije do spremembe. Zato se mi adaptiramo. Mi se adaptiramo zato, da lahko tako raznolik čutni svet sploh lahko nadziramo. In zato vse, kar se ne spreminja, gre iz naše pozornosti. Pomeni adaptacijo. In spet vam povem, partnerstvo brez konflikta, posel, biznis, če imate, moramo imeti stalno neke konflikte. Ma to je sestavni del medsebojnih odnosov. Iluzija je pričakovati, da bi se ves čas razumeli, ves čas imeli. Jaz sem mam lahko enako rad z nekom. Ma moje vedenje, moje trenutna čustva, moje razpoloženje ob tem, da nekdo zamuja ali ne. Jaz sem nekoga neskončno rad. Ma sem jezen, če zamuja. Me je strah, če ga ni. Mi bi radi vsi dočakali 70, 80, 90 let, čili, zdravi, je res. To je naša strategija, vse bi radi nadili za to. Ma je bela cesta, jutri, ko bomo v krožišču in mislimo, da imamo prednost. Ta strateška odločitev, da bomo dočakali 80 let, je odvisno od tega, kakšne bremze ima unik, ki jih vozi kle. Pju, kaj mi je zdaj klečako, kaj ne rikvrc vozi, ne se vsem umikam ali kaj, pa gremo. In pa imate kar imate. Približno polovica mrtvih v prometnih nesrečah je tisti, ki so imeli prav in so šli. In so dali življenje za to, da imajo prav, je bela. In možje običajno ugotovijo, da zvečer, ki je priješ pred dilemo, kaj hočeš imeti? Mir zvečer, ali hočeš imeti prav? In pa je to odno tehnico. Ma to sem rekel za oba spola enako. Nisem zdaj, da bi kdo mislil, da jaz nekaj izkoriščam to predavanje, da bi kaj sporočal. Gre za preprosto dejstvo, da v bistvu začnemo delati prioritete in ja, in potem, ko vidiš svoje vedenje, ko ga primiraš s tem, kar počneš in kakšne cilje imaš, pol ne gre več za to, da so me pripravili do tega, da sem tako govoril, me pripravili do tega, da sem tak. Ne, sorči, ti zbiraš svoje vedenje. Za razliko od gliste, ki gre tja, kamar in nastavljamo, mi zbiramo svoje vedenje. In sprejemamo odgovornost in odločitve za to, kaj bomo naredili. Torej, gre za fenomen adaptacije, prilagoditve. In kristalno jasno, vsi poznate ta primer, ne, če žabo kuhaš, malo povečuješ temperaturo, se skuha. Se skuha. Zato smo moški čez 20 let čist drugačni, kot smo bili na začetku. Počasi, z občutkom, s potrpežljivostjo. Traja že predolgo predavanje, pa popuščam. Pa. Torej, pri vidu nam to blazno lepo pove. Ne? Ko pridemo v eno okolje, je hitro pretemno ali pa presvetlo in čez čas se navadimo. Tisto, kar je fascinantno pri vidu, kar vidimo vsak dan, se isto dogaja pri sreči, pri zadovoljstvu, pri ostalih čustvih. Mi se hitro navadimo tega. Smo jim dali mašino za kavo, mater, zdaj po pol leta pa hočejo pa še avtomat za sendviče. Ja, kava je tle, mater, to ne bomo reševali tega problema. Premaknite ga v spodnje nadstropje, pol boste videli, kaj je to. Kaj nam hoče povedati, je bela s tem? Boste videli, kdo so pesimisti v vašem podjetju. Ne? Torej, upravljanje tega izjemno variabilnega, čutnega sveta nam pomaga adaptacije. Če ne je bilo informacij preveč, jih damo na stran. In isto velja, mi ste lahko neskončno zaljubljeni, vi ste lahko srečni, ampak vidite na tem področju problem. Vas lahko gane, da ima ena žival problem in rešujete tisto zadevo. Ma to nam omogoče, da smo ljudje. Iluzija bi bila, jaz sem srečen, jaz sem zadovoljen. Lega onega otroka je padel, skoda, ki nima mamice, bi ga pobrala. Ta je kruta, ma vi imate v podjetjih, ko so dva malo skrega, malo napičena. Le škoda, da ni Petra, ima odprto okno, bo ima vse mokro. Le zanje sem zaprl okno in mi je težil pol ure, kaj zapiram okno. Ma sorči. Ma če bi vklejal, bi ga verjetno zaprl. Mislim, jaz bi ga tudi, če mene prašate. In to je ta grozljivost tega sveta, že vse nimamo pravilnika, da moram zapirati okna, ne? Ko bo stanili pravilnik, pa bom jaz zapiral okna. Ne? Ok. To smo povedali. Zdaj, v bistvu, što življenje je ta toboga, ne? Gor in dol. Gre za en kontinuum, v katerem v bistvu mi smo ljudje, doživljamo vsa čustva. In tisto, kar je lepota tega toboga, ne, natanko to dejstvo. Na novo. Lejte, mi se rodimo, spet bomo rekli, da je to čas. In zdaj bom rekel, eno stvar morate zelo zapomniti. Ni pozitivnih in negativnih čustev. So čustva, ki imajo pozitivno ali negativno valenco. Vsa so super, vsa so pozitivna. Zakaj? Si predstavljate, da strah, recimo strah ima negativno valenco. Zakaj? Ker se slabo počutimo. Si predstavljate, da vas ni strah.
Sedite, stojite na prehodu za pešce, zelena luč, imate prav, smo ugotovili, ne? In tam gre šleper. Ful zanimivo, zmeram večji, ja? Neverjetno, kako hitro gre. Verjetno me ne vidi. Strah je izjemno koristno čustvo. Je pa problematično, če ga je dosti, če nas je strah. Kdo zvoni šef? Kaj bo rekel? Kaj bi najel pesimist, ko vidi številko šefa? Kaj smo spet za je? Kaj bo rekel optimist? O, šefe, kaj je dobrega? Kaj ste dobro štrtili? Ja, bomo popravili, ni problem. Tako da šefi, ne imeti preveč občutka, ko kričite. Morate vedeti, kdo je na drugi strani, kdaj pomaga, kdaj ne. Mislim, da se ne preveč napenjate in to. In pol imate kaj? Tisto, kar je najbolj zanimivo, je to, ko ste stari 3 leta, se vam kaj zgodi? Ko pride mama, mati moja, ko je to lepo, ne? Ko gre čista grozljivka, ne, hudo. In pol ste stari 6 let in greste prvič v vrtec in vas mama tam pusti. In vas pride iskati, je to nekaj neverjetnega, ne? In potem se stari 11 let in spoznate Marjetko. Ne? In potem Marjetka pravi, da z vami noče imeti nobenega opravka. Potem mal, se mora malo nižje to narisati. Ne? In potem se zaljubite pri 18 letih in... ne? Ste opazili starostjo, kaj se dogaja? Širimo škarje, tako veselja kot žalosti. In potem dobite onega ta pravega, ki je res ta pravi, ma jale, to je v mojem življenju to. In potem kaj je narobe, ne, je pa tako. In potem pride otroci, spet ne morem narisati tam gor, kako visoko je to pozitivno čustvo. Ma ko je z otroki nekaj narobe, dragi moji, čista tragedija. In življenje ni to, da, o, koliko stari 3 leta tukaj, koliko stari 6 let, mate, lej, zmirom. To je tako, v neki delate v gospodarstvu, mislite, da mi moglo tako iti finančno stanje. Ista pašta je življenje. Življenje gre v ciklih. Predvsem čustva gre v ciklih. Tisto, kar je lahko zanimivo za vas kot starše, samo ena stvar, da otroka naučite, kaj naredi, ko je na poti navzdol. Da se ne zapre v sobo, da ne čaka, kdaj bo boljše, da gre s prijatelji ven, da pokliče na njegovo nazgor, da ne prijeh meni, ne se zjoka na mojih ramenih in tako naprej. Da ta cikel obrne čim prej. In seveda, ko ne bo te metka, ko ne bo, seveda bo strmoglavo sem dol, ma ne bo tukaj potem živel eno leto. Eno leto se nisem pobral. Ljubezen mojega življenja. Ja, seveda, ker sem igral vlogo žrtve in sem upal, da bo vendarle razumela. Mater, da mi je hudo in da me pride po terapevtat. Pa ni pomagalo, veste? Gospod psiholog, nič. Torej, poanta tega življenja je to, kaj moram narediti, da prijem navzgor. Ja, in jutri me bo nekaj butno navzdol. In gre za to, da odpiramo se življenje, da smo razvoj. Nihče si ne želi ostati tukaj zaprt. Nihče si ne želi ostati na stopni 3-letnega otroka. Želimo tvegati. In tudi to je človeško. Raziskave sreče od leta 1950 do leta 1990 je BDP v Združenih državah povečal za 2-krat. Longitudinalno merjenje sreče je, da se sreča ni premaknila za milimeter. Doživljanje sreče ob zadetku na loteriji. Zopet raziskava ljudi, ki so zadeli veliko vsote denarja, več kot $1 milijon. Prve 3 tedne ne vejo, kaj bi sebe. Je treba kuglo držati ob tleh. Po 6 mesecih sem igral spet, ma nimam več te sreče, je vedeš, ne? Nekaj ne gre. Ne? Čez 2 leti čista depresija, denar je šel mater in ni več tiste sreče, tistega zadovoljstva. Strašljivo, strašljivo, ne si želet zadeti na loteriji. Dobro, lahko si malo. No? Hude poškodbe, hude nesreče. Po 6 tednih začnejo ljudje poročati, da ni tako hudo, kot so mislili na začetku. Po 2 letih ljudje poročajo, paraplegija in tetraplegija, da tako kakovostnega življenja nikdar niso imeli, kot ga imajo zdaj. Da razumejo stvari, ki jih nikdar niso razumeli. Daleč od tega, da bi komu priporočil, da si tam, ko pridemo ven, pa zlomi nogo. Ampak spoznanje ljudi, zakaj se mi sekiramo na zalogo, zakaj mi, ne vem, se bojimo tega ali onega, so popolnoma irelevantna z vidika izkušenj ljudi, ki so dali zelo, zelo težke, bom rekel, usode v svojem življenju skozi, kako so jih interpretirali in tako naprej. Torej,
kaj hoče evolucija od nas, ali je evolucija mislila, da bi bili mi vaš čas srečni. Najbrž ne. Ker če ne bi omogočili ljudem, ki so bolj srečni, da bi imeli več potomcev, to je edini smisel evolucije. In ni to so tem. Ne. Torej, če se mi pogovarjamo o tem, kaj je tisto, kar je bistveno v življenju, ne, je treba imeti za jest, je treba imeti zdravje, je treba imeti streho nad glavo, je treba poskrbeti za jest, za pit, za spat, za počivati in tako naprej. Je treba biti zaljubljen, moramo imeti prijatelje, se moramo nekje počutiti doma, moramo čutiti en občutek pripadnosti. Srečaš ljudi, možno, dobro, ne bi vas lih objel, ampak se je dobro videti, je bila, ne, tako fant je bil, ne, se rukali. Treba imeti eno samozavest, občutek lastne vrednosti, eno pozitivno samopodobo, smo rekli prej. Občutek svobode. Zakaj? Zato, ker si jaz tako si zamislil. Zakaj tako delaš? Ker si tako zbral, ker to hočem, ker to moja namera. In seveda na koncu evolucijska nagrada za učenje, za delo, veselje, radost ob zaključenem delu. To je 5 skupin potreb po teoriji izbire, ki ne rečemo, da je teorija pozitivne psihologije, ampak mogoče najbolj popolno razlaga človeško vedenje ravno z tega vidika zdravja. Pravi, ne da obstaja hierarhija potreb, kot se moti Maslov. Ni hierarhije. Lahko obstaja trenutna hierarhija, ki prevaga vse druge potrebe. Ampak če hoče imeti vi zadovoljnega človeka na dolgi rok, mora imeti skladno zadovoljene vse skupine potreb. Kaj mene slikate? Šala. Mora imeti skladno zadovoljene, sam se moram umakniti pol, ne? Mora imeti skladno zadovoljene vse skupine potreb. Poglejte, kako je delo pomembno. Zakaj hodimo delati, zakaj je delo pomembne? Za preživetje, nekaj zaslužimo, nam nudi socialno varnost. Ma vsa ta socialna varnost, denar, ki ga dobimo, če smo skregani z ljudi v službi, ne bomo dolgo časa vzdržali. Občutek pripadnosti, da te radi vidijo, ko priješ v službo, rečejo, ti si že končal dopust, ma nekam hitro. In si misli, še jaz bi to 3 dni od svojega, samo da te ne gledam. Ni se lepo vrniti v tako službo. Da obvladate svoje delo. Dej, Aleksandar, pomagaj, kle mi ne znamo. Ne znate, bom jaz povedal, mater, kako je treba delati. Šraufati na svoj način. Zakaj? Ker meni tako najboljše gre. In opravljati delo, ki vas veseli. To je smisel službe, smisel dela. Vedenje, kompleksno vedenje, delo. Ne mora mogoče zadovoljati vse potrebe hkrati. Ne, sam dej službo, koliko? 2 jure. Tja, takoj grem tja delati. Kakšni so podnosi? Ma ne vprašaj, si skregni. Kakšni je šef? Ma budala taka, da ga ne moreš zamisliti. Ne? Kdaj je treba delati, kdaj reče? In je všeč, kakšno pa delo pa je? Lej, praznimo greznice, ma dnar je velik. Veselje nobenga. Ma dnar je velik. Greš? Ma ne li zdaj, lej, imam nekaj izmenjeno, moram iti. Torej, skladno zadovoljeni vseh 5 skupin potreb. In če imamo te potrebe skladno zadovoljene, kako se počutimo? Dobro! Zakaj mi zadovoljujemo potrebe? Da bi se dobro počutili. Zakaj gremo jaz? Da bi bili siti? Mi ne rečemo, sem lačen, da gre malo počivati, mater, se bom pol boljše počutil. Gremo jaz. Pri delu razen tako rečemo, ne? Imam dosti za delati, kaj bomo najprej delali, ja gremo malo počivati. Ja pa se da bomo dobro počutili, isto ko pri hrani. Možeš jest. Če hočeš dobro počutiti pri delu, možeš delati. Zakaj da je prišli v cono udobja? Če naše potrebe niso zadovoljene, smo v coni bolečine, smo v neudobju, se ne počutimo dobro. A kaj nastar je fenomenalna pri potrebah? Če smo predolgo časa v coni udobja, se kaj zgodi? Kakšni so stoli zdaj po 1 uri in pol? Kdaj bo ta nehal, je bela, mi smo se zmenili 1 uro in pol. Bi že mogel nekati, ma ste mi vzeli 10 minut na začetku, imam li še par minut, da zaključim zgodbo. Ne? Torej, v coni udobje nastaja špeh ali mišice? Sorči, špeh, ne? Zato na sreče je vmes še ena cona, cona treninga, cona dela, vedenja. In seveda mi smo leni, ne? Kaj se zdi, ko smo leni? Se cona udobja zmanjša? Ostaja ista? Ali se poveča, ko smo leni? Zmanjša, ne? Vse bolj neudobno je. Vse bolj neudobno. Kaj se zgodi s cono bolečine, ko smo leni? Se zmanjša? Ostaja ista ali se poveča?
se poveča. In ko imate to stanje, ko se slabo počutite, ker zdaj bi mogli vi vstati, zdaj bi mogli vi trenirati, zdaj bi mogli vi narediti, napisati projekt, speljati pogajanje in tako naprej, ma ne li zdaj. Ne li zdaj, gremo mi na eno pivo. In greste. In kaj se takrat zgodi, ko hočete še malo počivati, še malo odložiti? Cona bolečine, pof, strmoglavi v cono udobja. In kar naenkrat postane vse sivo. In kako imenujemo to stanje? Točno to. Bolezen 21. stoletja. Depresija. Leta 2000, mislim, da zdaj 13-14, bo depresija postala najpogostejša bolezen zahodnega sveta. Bo premagala koronarno-srčne bolezni. Zračunano. Torej, če se mi hočemo reči, kaj bi rekla pozitivna psihologija, cona bolečine, cona treninga, cona udobja. Kaj bomo zdaj naredili? Dvignili rit in šli delat. Mi bomo po pameti šli iz cone udobja ven. Mi smo pojedli, se dobro počutimo. Gremo delat. Mi smo naredili projekt, kaj bomo naredili? Novega se bomo lotili. Torej, gremo po pameti iz cone treninga v cono udobja. Mi gremo trenirati. Sem, kaj se bo zdaj zgodilo s cono udobja? Oziroma, najprej s cono bolečine. Se bo zmanjšala? Cona udobja se bo povečala. In to je filozofija dela. Boljšo kondicijo, ko imamo, več, ko bomo delali, manjša bo cona bolečina in večja bo cona udobja. Isto kot pri teku. Ko greste prvi teč, kako se počutite? Kome da nekaj pretečete in tako naprej. Po enem mesecu rednega dela, rednega treninga, kaj se zgodi s cono udobja? Vi pretečete 2 kilometra. Vi tečete, se ne zadihate, ste navdušeni nad sabo. Da bi začel prej trenirati, mater. Kaj bi delal? Dobite občutek samozavesti, lastne vrednosti, iz svojega vedenja, ne iz priimka, ki ga nosite in našitka, ki ga imate na ramenih. Iz vedenja. Iti po pameti v cono treninga je najbolj odgovorna stvar, ki jo lahko v življenju naredimo. Ma ne li zdaj. Torej, to smo se prej vprašali, sem rekel, da malo kasneje pride še ta graf, ampak ni pomemben. Si predstavljate otrok, ki bi mu zadovoljili vse potrebe. Imam željo? Evo ti jo. Ne željo? Evo ti jo. Kaj bi se zgodilo čez čas? Nobenemu je ne morate več zadovoljiti. Ker nima nobene frustracijske tolerance, ker ne razume drugega dela sveta. Ne razume odgovornosti. Ne razume odgovornosti za stopiti v cono treninga. Se mu ne da nič pospraviti, se mu ne da nič narediti, se mu ne da sodelovati. Ker ga ne briga prav nič. Ker ve, da je razlog za dobro in slabo voljo izven njega. V resnici ni, ampak tako si on predstavlja, da je v mami, da je v očetu. In nekomu druge. Kaj so porazi? Sestavni del življenja, ki nas učijo, kje so naše meje, dragi moji. Do kje jaz lahko grem. Nas naučijo biti sočutni. Kako je lahko nekdo, ki nikoli ni doživel trpljenja, sočuten do nekoga, ki v tistem trenutku trpi? Nemogoče. In seveda imamo še pritisk javnosti, medijev, na smešek, ki mu jaz rečem, be the white. Vsi, ste se že pobelili zobe. Vsi imamo be the barvo. Zakaj? Mater, ki me... Prav bolj samozavesten sem. In zdaj odkar što, ti moja, samo zdaj skrki pije bela cesta pri enih ljudeh. In ustnicu imam tako imate. In avto tam zunaj, ki ga imamo, to je nekaj neverjetnega, čist drugi človek sem. Sem kupil avto, ki pokaže moj karakter. To je nekaj neverjetnega. Si je drag bil, je drag, malej, pokaže moj karakter. Čez en mesec, puh, kanta je benti. Nič od mojega karakterja, malej, nič od mojega karakterja. In sem dal 70 tisoč evrov. Lej. Vrata se pa lepo zapiraš. Nihče ne sme biti nesrečen, nihče ne sme biti žalosten. Če ni drugega, kupite vsaj uno copato, mater, na Top Shop, ki res vam bo noga hvaležna, mater. Vi sploh niste pomembni. Noga vam bo hvaležna, če si tisto kupite. In če pokličete v naslednjih 15 minutah. Dve za ta denar. Imamo pa še veliko stvari, ki vam pomagajo, da boste lahko srečni. In ker vemo, da traja kratko, jih morate samo naprave
intervale kupovati. Bo vse v redu. Ne? In seveda otroci so kaj potem po negativni psihologiji? Ne? Naj ima on tisto, česar jaz nisem imel. V resnici si pa kupujemo socialni mir. Mož, tudi kinder jajce, matra, san mir mi dej. Le, jaz nisem imel, ne ima on. Ma problem tega, to še sploh ni problem, da mu damo. Problem, ki je še dosti večji, naj bo on to, kar jaz nisem. Le, je pokazan tak talent za košarko, mater. Le, pravi, da takega še ni bilo. Le, Barcelona, tam pogodbe izpod 1 milijon evrov je ni. Je ni. Samo danes se mu ni dalo iti na trening, ampak je talent, le, tak talent. Je prijel zadnji šlopar za tenis v roke. A, je rekel trener, le, da če bi mu dali individualni trening, sicer 100 evrov na uro, ma da on ga pripelje, le, kamor hočemo. Le, bomo investirali. Če jaz nisem imel te možnosti, ne ima vsaj on. In rentica bo pa tudi v redu, ne? Iluzije, kakšni bi morali biti. Pozitivna psihologija je v nekem smislu zlorabljena. Vsi srečni, vsi zadovoljni, vsi bi del ajt na smeh in bo vse v redu. Ne gre za to. Treba razumeti kontekst življenja in tega tobogana. In potem se je rekel, pravi, mislim, že babica je govorila, zadržim, posije sonce in tako naprej. E, babica je imela prav. Babica je razumela, v čem je štos. In zato so spali v isti posli. Mi, lej, Aleksander, mi pri 6 mesecih smo ga navadili, da spi sam. Moj izjemno inteligenten otrok. Je ugotovil po 3 dneh, da če tuli, da ne pomaga nič in neho tuliti. Ma kaj ste ga naučili tega otroka? Ja, da ko tuli ni nobenega, ki bi ga prišel potolažiti, vzeti in pocrtati v posteli. To je bistvo življenja. Čeprav tiste keramične so zelo v redu. Zelo v redu. Kako si jaz predstavljam življenje? Ne? Jaz si ga predstavljam na tak način, da bi mogoče pomislil, da bi utegnili z modernim dojemanjem pozitivne psihologije, s tem, da vsak premakne eno stvar pri sebi, vendarle narediti ta svet za en kanc drugačen. Ma ne tako, da bomo spremenili vlado in ne vem kaj, tudi to bomo. Ma da prijete domov in da poljubite tistega, ki je v tistem trenutku doma. Razen, če ni vodovodni inštalater in tako dobro, da ste rekli. Hvala lepa. Mogoče se bom začel hvarjati čez glasbo. Hvala lepa, res hvala in ste me ganili. Hvala, lepo se imejte. Hvala.